It might be a silly question. You wonder if it's time to go while you barely had enough sleep, or what day it is and what you have in your diary. You may even wonder something as simple as how long you'll be out and whether you'll need to keep warm today. But some mornings start with a question that can change everything. Why do I do this? Do I like the life I have? Am I doing the right thing? Am I really happy? After a busy day, the night falls. Despite the tiredness, when the silence and darkness come, you are left alone with your thoughts. That's right, those thoughts that bother your soul. Those questions that you never, ever want to answer. You try to think of other things. Does it ring a bell? You look for happy thoughts or small plans that will encourage you in the coming days. But there are days when nothing is enough. Nothing fills your soul, and the question becomes heavier than ever. Should I have done it differently? Should I have taken another decision? Was that my opportunity? You know those questions are important. Yes, you do. Because if today, at this very moment, you are hearing these words, it is very possible that one day you asked yourself all those questions and you decided to answer them. When the answer didn't please you, what did you do? You decided to take action, to change things, so that you would never again have to ask yourself at night, did I miss the chance of a lifetime? And so that when you ask yourself in the morning, do I like what I am doing with my life? The answer is always a resounding yes. You know the power of an idea, a word, but above all, the power of a question. Because when you ask yourself a question and answer it honestly, with total sincerity, you are making an effort to really know the person you are, what you want, what you fear is, what you long for, and what makes you truly happy. Having the conversation with yourself is powerful, very powerful. No lies. There are no polite but vague answers. You can't hide from yourself. It's real. It's hard, and sometimes you're not going to like what you have to say, but it is necessary. Because when you have this conversation with yourself, when everything is revealed and the truth come out, you can't just ignore the answers again. You know you have to do something. You know you have to change something in your life now. They say there is nothing that helps you have a healthier and more restful sleep than a peaceful mind that wouldn't keep you awake. A peaceful mind is not achieved by silencing your desires, ignoring the questions that you don't like, or being careless with your own future. You cannot have the peace of mind by pretending, repressing your fire, silencing the voice that cries within you. Peace, freedom. Happiness. They begin with a freaking question answered and are built with the action it takes. One question can completely change your life and impact thousands more. Pay attention, because I have a question for you. Are you ready to ask yourself the question that will transform you even more? Are you ready to answer them honestly? Are you ready to release an immense power within you? En lep dober večer vam želim. Roman Rasulnik je moje ime, star sem 58 let, kakšen krasen video, ne? Tudi jaz bi rad danes vas pozval, da si vprašate kakšno vprašanje, ki je za vas pomembno v življenju. Jaz sem si prvič postavil vprašanje, kar se tiče Success Factorja pred 2 leti pa pol. Pred 2 leti pa pol je prišlo tole podjetje v moje življenje. Moram povedati, da kakšnih velikih pričakovanj v prvem trenutku nisem imel. Prva stvar, ko sem videl to prezentacijo enega mojega prijatelja iz Cipra, Odiseja Skirjaku,
je bila, jaz lahko temu človeku zaupam. Ki je bil dogovor pritrdilen, sem se pač pridružil. Jasno, da še nisem vedel, da bo to postala moja kariera, moje življenje, moja ljubezen. Potem sta 2 tedna za tistem, ali pa 3 tedne za tistem prvič prišla v Slovenijo, naša mentorja, moja prijatelja, Eva pa Phil iz Avstralije, tukaj na levi strani, jih vidite. In ker sem pač videl, kakšno zavezo imata ona dva do tega podjetja, na kakšni misiji sta pravzaprav ona dva rečeta vedno, mi dva ne delava tega posla, mi dva so na misiji, sem nekako kupil, bom rekel, to njuno vizijo. Tista moja dokončna odločitev, da bo to zdaj postala moja kariera, oziroma da bo to postal zdaj moj način življenja, je prišel še 3 mesece zatem, ko sem šel v Moskvo in sem tam spoznal lastnike, tole eno od solastnikov, mladi Chris Ress, ki je že po 3/4 ure, ko sem ga tam poslušal, sem ugotovil pravzaprav, da je to najboljše, kar sem ga v življenju videl in slišal. Zakaj lahko je takega trdim? Ja, praktično sem že cel življenje freelancer, tam od svojega 25 leta sem že samostojni podjetnik ali pa še raje rečem freelancer in v bistvu svojo samostojno pot sem začel z mnogimi padci, zato ker izhajam iz družine, kjer niti oče, niti mama nista bila podjetnika, tako da nisem imel nobenih podjetniških izkušenj, nobenega znanja o tem, kako se fura biznis in sem pač mislil, da je biznis to, da imaš lep avto, da s prvim denarjem, ko zaslužiš, si lep avto kupiš, pa da čedne punce okrog prevažaš. Tako sem v življenju milijonkrat pogrnil, veliko sem napak naredil, pa vidite se danes ravno tako smejem, zato ker verjamem, da je življenje sam učni proces. In preden sem spoznal Success Factory, sem videl na stotine in stotine nekih podjetij, nekih programčkov, ki danes krožijo tudi po internetu. In lahko vam že tako na začetku povem, da Success Factory sigurno ni eden od njih. Success Factory je podjetje, ki ima dolgoročno vizijo, da bo vplivalo na milijone in milijone ljudi v naslednjih letih. Tako da bom danes v te pol ure, 3/4 poskušal delček te vizije podeliti z vami. Kot sem rekel, pač po 3 tednih sta prvič v Slovenijo prišla Eva pa Phil. Sem se počutil zelo počaščenega, da ste mi toliko zaupali, da ste prišla na drug konec sveta, sploh se nismo poznali, nikoli se nismo videli. In sem bil, sem si mislil, to je pa res nevredno moje pozornosti. Ker se veste, kako je to, ne? Greste na drug konec sveta, zamislite si vi, da opišete nekoga na Filipinih, danes enega sodelavca in se usedete na avion in greste na Filipine. Ne, lahko bi se zgodilo, da tega človeka, ki stopite dol z aviona na Filipinih, sploh ni bilo. No, takole se je začela tale naša pot s telim prvim posvetom pred 2 leti pa pol in danes smo toliko napredovali, zdaj smo ravno kar zaključili en event, tako da imam danes občutek po 2 letih pa pol, da bi bil v drugem podjetju. Bom ene par teh novosti danes vam povedal, od kje smo prišli, kje smo danes in kam pravzaprav to podjetje gre. Samo podjetje je ustanovljeno bilo že pred zdaj že 6 leti skoraj, leta 2016 v Estoniji. Estonija je zanimiva država, zato ker je ena od tehnološko najbolj razvitih držav v Evropi in vsi naši produkti so tehnološki, digitalni, usmerjeni v prihodnost. Čisto uradni launch smo imeli pa 8 leta 2018, tako da smo zdaj prejšnji teden praznovali 4. obletnico. Podjetje, ki sem se jaz pridružil, je bilo ena sama pisarnica s 7 zaposlenimi v Tallinnu v Estoniji. Danes vidite, da so že pisarne razširjene po celem svetu. Ravno včeraj smo odprli novo pisarno v Atlanti v Ameriki, se pravi od včeraj naprej smo uradno prisotni praktično po celem planetu, ker Amerika je bila edina država, ki še nismo delovali. To so zdaj ključni ljudje, na tem eventu je prišlo do nekih sprememb v vodstvu podjetja. Chris Ress, ki sem ga prej omenil, kakšen vpliv je imel name, na mojo odločitev, je pa Nils Grosberg, sta ustanovitelja tega podjetja. Roald Mali je zdaj direktor Success Factoryja na sedežu v Amsterdamu. Kreh Kušman je direktor prodaje zdaj od nedelje naprej. Jason Taj je pa direktor prodaje za ameriški trg. Kot sem rekel na začetku, pač sem po 3 mesecih gotovo, da je to podjetje, ki sem ga iskal celo življenje. Zakaj? Zato, ker v bistvu podjetje ni usmerjeno izključno v to, v služenje denarja. Jasno, vsi ste danes prišli in tisti, ki poslušate ta posnetek, ste tukaj, da bi nekaj zaslužili.
ampak naše podjetje temelji tudi na neki pravi kulturi, na nekih pravih vrednotah. Tukaj imate tudi spod napisane, kjer vrednote zasledujemo, integriteta, inovativnost, svoboda, prispevanje v vsaki skupnosti, kjer se pojavimo, in leadership. Se pravi, samo podjetje, ki ima neke trde temelje, ki sloni na nekih pravih vrednotah, ima dolgoročno možnost za uspeh. To je mene življenje naučilo precej drag način, da zgolj neka dobra ideja je sicer fino, vse se vedno začne neko dobro idejo, ampak samo prave vrednote in prava kultura v podjetju lahko podjetju omogoča dolgoročno rast in razvoj. Zdaj seveda, tisti, ki se danes tukaj na klicu me poznate, tisti, ki me mogoče, ko te gledali ta posnetek, me ne, si mislite, ja, seveda, oni so delavci, pa zdaj toliko navdušeni nad tem podjetjem, pa zdaj tle govori, kako je vse super. Ne, zato lahko si preverite podjetje tudi na neodvisnem spletnem portalu Business for Home, kjer se ocenjujejo vsa relevantna podjetja iz direktne prodaje. Tam imate tudi stara podjetja po 20, 30, 40, 50 let od MV-ja, Herbalifea in tudi modernejša podjetja, in naše podjetje je po 4 letih oziroma že po 3 dobilo najvišjo bonitetno ceno, kar sploh obstaja. Se pravi, smo eno najhitreje rastočih podjetij v direktni prodaji in naš cilj je ne samo, da bomo veliki, ampak da bomo največje podjetje v direktni prodaji na svetu, mislim, da v roku 5 do 7 let, se pravi do konca desetletja. Zakaj takle uvod pravzaprav? Je zato, ker vsi si v bistvu želimo nekega poslovnega partnerja, na katerega se lahko zanesete, zato sem zdaj malo ta zgovoda naredil, da si malo dobite predstavo, za kakšno dobro idejo gre, oziroma za kakšno dobro podjetje. Success Factory s tem logotipom tukaj sredin, s tem našim ognjčkom, je podjetje, ki verjame v to, da vsakmu od nas je iskra, vsakmu od nas je plamenček. Ne, se pravi, podjetje pač ponuja orodja, poslovno okolje in potrebne resurse za to, da lahko razvijete svoj lasten internetni posel. Se pravi, to, kar vam danes govorim, je to, da lahko brez kakršnega tveganja začnete svoj posel od doma, in to z, kot sem rekel, inovativnimi, digitalnimi, prihodnost usmerjenimi produkti. Jaz sem danes osredotočen na sam produkt, in sicer na produkt DaView. Ostale bom samo omenil z enim stavkom. DaCoin je bil produkt, s katerim smo pravzaprav začeli, s katerim je Kris in jaz sta začela pred 6 leti. To je kriptovaluta, ki je v bistvu namenjena temu, da bi bila plačilno sredstvo. To so kriptovalute bilo sploh mišljene, zato so kriptovalute tudi pravzaprav nastale. Prečrtan je ta DaCoin zaradi tega, ker pred cirka 2 tedni, 3 tedni je prodan še zadnji DaCoin, ki je bil namenjen prodaji preko Success Factoryja. Se pravi, podjetje bo zdaj do konca tega leta samo distribuiralo, in če želite danes dobiti kakšen DaCoin, pač ga lahko dobite izključno tako, da ga kupite nekoga, ki ga že ima, ali pa na naši interni borzi. Se pravi, podjetje bo še naprej delalo in stremelo k temu, da bo to ena najbolj uporabnih kriptovalut. Uporabnih pač pomeni, da bo ljudje uporabljali za plačila v vsakodnevnem življenju. Potem imamo še eno izobraževalno platformo, ki sicer zdaj trenutno brezplačna, Skillex, kjer so razne izobraževanja za osebno in poslovno in finančno rast. Potem imamo Forex Insider. Forex je v bistvu največji svetovni finančni trg. Veliko ljudi se kar zmrzi, ki slišijo za Forex, se pravi za valutno trgovanje. Prednost tega našega produkta je to, da vam ni treba čisto popolnoma nič znati. Se pravi, firma nam v povprečju enkrat na dan pošlje trgovalni signal. Se pravi, vse, kar je potrebno znati, je, da prepišete to, kar ste dobili, to trgovalno idejo iz aplikacije, se pravi na svojo trgovalno platformo. V Forexu seveda bi se dali več povedati, zato bomo naredili posebno prezentacijo, ki bo namenjena samo Forexu. Danes se bom, kot rečeno, osredotočil na naš paradni konj, ki je res zelo, zelo unikaten, zaradi tega, ker nobeno podjetje na svetu v direktni prodaji nima česa podobnega. Gre za projekt DaView. Kaj pravzaprav je View? View je v bistvu platforma za virtualno realnost, ki združuje moderne tehnologije, se pravi virtualna realnost, razširjena realnost, umetna inteligenca, in nam bo ponudilo na tej platformi celo kopico inovativnih rešitev. Se pravi, lahko si bomo pogledali naravne znamenitosti, turizem, potovanja, športni dogodki, kulturni dogodki, nakupovanje,
izobraževanje in tako naprej in tako naprej. Zdaj na tem mestu bi seveda najprej izpostavil eno stvar, ne. Ljudje imajo danes še vedno, kljub temu, da je to tehnologija, ki z velikimi koraki vstopa v naše vsakdanja življenja, pomisleke, češ, zdaj nam bo pa virtualna realnost ukradla našo dušo, naš srce. Ne, v bistvu temu ni tako, v bistvu je ta nova tehnologija samo odpira nam popolnoma neke nove dimenzije, neke nove svetove. Se pravi, veliko ljudi na tem svetu, pač, če ostanem zdaj recimo pa na enih primerih, nima možnost potovanja, 5 milijard ljudi na svetu nikoli se ni usedlo na avion. Poleg tega pa tudi, če bi se, ne, zdaj, če gledamo tle iz zahodne hemisfere, jaz sem star danes, kot sem rekel, 58 let, ne, se pravi, tudi če bi jutri mi teta z Amerike umrla, pa mi pustila neverjetno premoženje, ne, enostavno v življenju nimam dovolj časa, da bi si pogledal vse tiste stvari, ki bi jih rad v življenju pač videl. Se pravi, navidezna resničnost ni v bistvu nobeno nadomestilo za realno življenje, ampak odpira čisto popolnoma nove horizonte. Zato je, kot sem rekel, ne glede na to, kaj si vi zdaj mislite, ali je to zdaj nekaj, kar vas zanima, ali to nekaj, kar vi ne boste nikoli uporabljali, vsem boste zelo pozorni na to, kar bom povedal, zato ker v bistvu lahko dobite pasivni prihodek, ne glede na to, ali boste vi to virtualno resničnost uporabljali ali ne boste uporabljali. Virtualna realnost v bistvu že danes uporablja v mnogih sektorjih. Mi se pogovarjamo z ljudmi vsakodnevno, še vedno ljudje več ali manj vidijo virtualno realnost kot igrico, se pravi to, kar si otroci dajo očala gor, pa se malo igrice igrajo. Dejanska resnica je precej drugačna, ker se že danes veliko uporablja recimo v medicini, za trening kirurgov, pa se uporablja tudi za treniranje pilotov, pa se uporablja za prostorsko načrtovanje in tako naprej in tako naprej. Se pravi, cilj našega podjetja pa je, da bi to vse združili na eni platformi in bi to ponudili ljudem na dnevni rabi, se pravi za naše vsakodnevne uporabe, za naše vsakodnevne potrebe, se pravi, da se to zdaj preide z nekih specifičnih branž v vsakodnevno rabo. Ok, zdaj na različnih področjih bomo to virtualno realnost razvijali, na različnih vertikalah, se pravi od potovanja in turizma, kar sem že povedal, šport in zabava, nakupovanje, izobraževanje, nepremičnine, igrice in poslovne storitve. Zdaj vas bom malo popeljal za 5 minut na tale dream trip, da boste malo mogoče dobili neko idejo na vse kakšne načine se da to vse uporabljati. Za tiste, ki bi pa radi več vedeli, se pravi, ki bi radi še bolj razumeli, vas pa vabim, da si na mojem YouTube kanalu poiščete posnetek od Chrisa Ressa, kjer je na otvoritvi 1 uro pa pol, mislim, da razlagal o možnostih uporabe. No pa dajmo pogledati recimo par primerov, recimo potovanje in turizem. Jaz recimo sem si vse življenje želel iti na Everest. Jaz ne vem, jaz sem človek, ki sem hribovec, tam pod Kamniškimi hribi sem se rodil pravzaprav in sem leta in leta prebiral vso literaturo o pohodništvu, ne, in sem skozi sanjal, ko bom že jaz na Everest, ko bom šel na Everest, ne. Zdaj pri svojih skoraj že 60 letih pač vidim, da očitno z tega Everesta mojega nič ne bo, ker zdaj sedim 2 leti samo za računalnikom, gledam v monitor, najdaljši sprehod, ki ga naredim, je tamle do konca Trta na obali, kjer živim v Primoštenu in nazaj, tako da s to mojim Everesta ne bo nič, ne. Ampak to je recimo ena od stvari, ki se bi dal posnet, pa tudi če ne bo Everest, ne bo pa, ne vem, Annapurna ali pa Mont Blanc ali pa karkoli drugega, ne, se pravi, se bo dal to pogledati v neki virtualni realnosti. Se pravi, so stvari, ki jih v bistvu imamo omejitve, ne, se pravi, tudi jaz, če imam čas in denar, lahko bi šel, pa pač imam omejitve, ne, imam omejitev, sem prestar, da bi lahko to počel. Pa me zanima tudi kakšno ekstremno smučanje, ne, da si predstavljate, ne, da se spustite po severni steni z smučmi, ne, se pravi, popolnoma drugačna izkušnja je, če to naredite v virtualnem svetu, ker je to vpliva na vsa naša čutila, kot pa če to gledate na internetu filmček, ne, ljudje pomislijo, ja, saj to je pa isto, ki bi filmček gledal. Tisti, ki še nimate nobene izkušnje s tem, vam povem, ko boste prvič probali to izkušnjo na virtualni platformi, boste videli, da tudi podoben
temu, da bi gledal filmček na YouTubeu. Potem recimo šport in zabava. Se pravi, praktično vse pop koncerte ali pa kakšne koli drugačne koncerte se da posneti v virtualni realnosti na način, da ste tam prisotni. Se pravi, da dejansko res imate občutek, da ste na stadionu. Da bom povedal spet še eno svojo osebno izkušnjo. Jaz sem bil pred 5 leti na Final Fouru, se pravi na teli, ki igrajo najboljši 4 tenisači na svetu v Londonu, O2 dvorana. In moram reči, so bile kar zasolene karte. Sem potem razmišljal, kakšno karto bi vzel in sem po tistem seznamu gor pa dol, na koncu se odločil, da sem kupil relativno poceni karto, je bila, 140 € je bila karta, zato sem šel gledati Djokovića in moram vam povedati, da jaz od te tekme nisem nič, zato sem sedel tam gor v 183. vrsti gor pod streho štadiona. Kaj bi takrat dal, da bi lahko se presedel kaj v drugo vrsto? Se pravi, v virtualni realnosti lahko vsi sedijo v drugi vrsti in imate dejansko res občutek, da ste tam prisotni, lahko si greste celo na videokonferenco, lahko mogoče celo kakšen trening pogledate njegov. In še ena stvar je, se pravi, tista dvorana je imela omejeno kapaciteto. V virtualni realnosti lahko 17.542 ljudi kup sedež 13 v 14. vrsti, če me razumete, kaj hočem povedati. Se pravi, ni nobenih omejitev, se pravi, lahko je isti sedež prodan x krat y krat. Nakupovanje. Jaz sem tisti tipičen moški, ki ne maram preveč kupovati in vedno, ko žena kupuje, sedim v avtu, ampak po drugi strani pa ko prinese domov, pa nisem zadovoljna s tistimi stvarmi, ki jih kupim. Zdaj ravnokar opremljava tukaj stanovanje v Primoštenu in predstavljajte si, kako bi bilo drugače, bi lahko že si recimo v svojem stanovanju v tej virtualni realnosti, ploščice bi si izbral, tele so pretemne, tele so presvetle, tele ima tam rob, te imajo sem rob, ker pogosto v trgovini, ko nekaj vidimo, ko prinesemo tisto stvar domov, potem v našem stanovanju deluje čisto popolno drugačno. Se pravi, da bi dejansko res lahko kaj reči, da lahko stopite not v to trgovino in si s klikom miške izbirate, kakšne zaveze. Ta generacija, ki smo v šoli hodili pred tablo na globusu, sem mogel pokazati, kje je Afrika, pa kje je Japonska, se pravi, danes otroci ali pa danes jutrišnji otroci bodo dejansko res lahko si več stvari pogledali, virtualno jo dejansko potipali, videli, bojo tam na drugačen način, bojo to doživljali in se bojo tudi drugače lahko naučili. Igrice in stave seveda že danes obstajajo, tako da teh možnosti, na kakšen način se da ta virtualna realnost uporablja, kot sem rekel, zdaj sem vam naštel par primerov, da dobite mogoče malo, da vam malo domišljija začne delati, ampak možnosti uporabe je praktično neomejeno. Zdaj, na kakšen način vi lahko pri tem participirate, se pravi, lahko si izberete članstvo. Se pravi, če hočete dobivati pasivne prihodke, od vsega tega, kar sem vam zdaj naštel, seveda večina teh stvari bo plačljivih. Se pravi, če bo nekdo hotel iti pogledati neko tekmo, mogoče Stadion bo zunaj lahko pogledal zastonj, ali pa če hotel iti Eiffel stolp pogledati, daleč bo videl zastonj, če bo hotel iti gor na prvo plato, bo pa pač plačal, če pa hotel, je če višje gor na vrh, bo pa pač še večja cena. Se pravi, storitev bojo vse te plačljive in udeleženi ste lahko pri delitvi teh predaje, teh vstopnic, teh dogodkov, s tem, da si pač kupite članstvo. Se pravi, članstva so od 125 € pa do 1000 €, 125, 250 pa 1000 in ravno tako so vrednosti držav. Se pravi, tole je slika iz mojega back officea, ki lahko pri vsaki državi
vsaj načeloma pogledate, kjer države so na razpolago. Jaz tega tukaj nimam, ampak tukaj si lahko pogledate, kjer države so. Se pravi, ni pa nobenih omejitev, lahko si kupite eno državo z 500, pa 3 za Jurija, pa 7 za 250, se pravi, ni nobenih omejitev, lahko si izberete kakorkoli si pa želite. Se pravi, prvi korak je to, da si izberete neko članstvo. Zdaj, drugi korak je potem, da si izberete za tisto članstvo neko državo. Tole sem zdaj malo tole narodno postavil, sem hiter delal, tale PowerPoint danes, takrat dve države na enem slajdu. Bomo pogledali zdaj recimo 2 države. Recimo Nizozemska, jaz na vsaki prezentaciji pokažem Nizozemsko, če že zaradi drugega ne, zato ker sem bil parkrat na Nizozemskem, ker sem fasciniran z Nizozemsko, ker je država, kjer si čisto komot predstavljam, da bi lahko živel. Na drugi strani tudi zaradi tega, seveda, kjer je sedež našega podjetja v Amsterdamu. Zdaj mi je prišlo na misel, pomislite samo v prihodnjih letih, da bomo milijone in milijone ljudi v Success Factorju, vsak bo hotel pogledati pisarno. Se pravi, če spet je nekaj drugega, a tisto pisarno virtualno posnamemo, 3D pa ljudje se lahko sprehodili noter po pisarni, pa pogledajo naše poslovne prostore, ali to gledajo na internetu na sliki. Si predstavljate, da 3 milijone ljudi 2krat na let pogleda pisarno, pa da je vstopnina 3 evre, da lahko 2 ure gledate pisarne naše v Amsterdamu. Malo si izračunajte, koliko je sam prometa od tega 10 milijonov. To mi je zdaj prišlo na misel. Seveda Amsterdam oziroma Nizozemska ima množico galerij, muzejev. Tukaj na sliki mislim, da je muzej Ane Frank, če se ne motim. Sam sem imel priložnost, sem našel sodelavko Andrejo iti na sedež pred par meseci novembra. Amsterdam je, bom rekel, bazen denarja v turizmu. Sploh si ne morete tega predstavljati. Koliko je teh coffee shopov, koliko je enih znamenitosti. Navsezadnje Amsterdam je tudi poznan po tem svojem liberalnem pristopu, po teh svojih rdečih četrtih. In ne seveda se erotika nobenega ne zanima, ampak po drugi strani pa erotika blazno velika industrija. Predstavljajte si, kakšen obisk bi bil, da posnamo, kje je tam v rdeči četrti. In tako naprej. Se pravi, druga država, ki jo pa potem razložil, zakaj sem jo tukaj zdaj gor dal, je pa Kalifornija. Kalifornija je seveda država z ogromnim, enormnim potencialom in kot vidite na tej sliki, samo 2000 deležev, se pravi, pri vsaki državi je napisano, koliko deležev je na razpolago, se pravi, samo 2000 deležev je na razpolago v tej državi. Se pravi, samo 2000 ljudi si bo razdelili promet, ki je pač se bo zgeneriral v Kaliforniji. Zdaj na enem naslednjem slajdu bom tudi razložil, zakaj sem zdaj ravno Kalifornijo si izbral. Ok, zdaj gremo pa en korak še malo bolj konkretno pogledati. Se pravi, ko si vi izberete neko državo, zdaj smo pogledali Nizozemsko pa Kalifornijo, ste udeleženi v različnih poolih. Se pravi, prvo je to regionalni pool. Se pravi, si izberete državo, in ste konkretno pri Kaliforniji eden od 2000 ljudi, eden od 2000 oseb, ki se bo razdelili 5% vsega prometa od Kalifornije. Se pravi, v vsakem primeru je, ne glede na to, za kakšno državo gre, a je ta država 125 evrov, 250, 500 ali pa Jurija, bo firma 5% vsega prometa, se pravi, vseh vstopenj, ki bojo pač prodane v tisti državi, ali pa vseh partnerstv z različnimi trgovinami, ali pa drugih nekih oblik sodelovanja, bo 5% namenilo lastnikom tiste države, ki si jo boste izbrali. Poleg tega dobite še 1% v Infinity poolu, se reče, se pravi, to je pa globalni pool. Se pravi, do vsega svetovnega globalnega prometa držav, mislim, da imamo zdaj, niti jih ne vem točno, koliko jih je, mislim, da jih je nekih 130 do 140 držav na razpolago in 1% vsega prometa od vseh 140 držav gre v tako imenovani Infinity pool, potem pa obstaja še tretji pa četrti pool, to je pa univerzal pool. Pri tem univerzal poolu je pa vse odvisno, kjer države so trenutno v promociji. Se pravi, ta država, ki sem jo ravnokar prej vam pokazal, Kalifornija, je trenutno v promociji in dobite, če si izberete to državo, pa še ne 6-7 takih je v promociji, dobite še dodatno 63 deležev v tem univerzal poolu, ki je pa ravno kot globalen. Se
pravi, obstaja regionalni pool, se pravi za tisto državo, ki ste si jo izbrali, in obstajata dva globalna poola, kjer se vsakega steka po 1% prometa. V vsakem primeru dobite v Infinity poolu deleže, za ta univerzal pool se pa stvari spreminjajo iz tedna v teden, tudi države se zelo hitro prodajajo. Prej sem rekel, da je 140 držav na razpolago, v bistvu toliko jih je bilo vseh skupaj, 1/3 vsega tega je že prodanega. Se pravi, 1/3 po enem letu oziroma po enem tednu, odkar smo imeli prejšnjo nedeljo beta launch, je v 12 mesecih bilo prodano. Potem pa postaja še četrti pool, leadership pool. Za ta leadership pool se pa potrebno kvalificirati, se pravi, morate biti aktivni sodelavci. To bomo pa obdelali malo na koncu, v zadnjem delu. Je pa seveda zelo atraktiven, tega ne bi jaz zanemaril, zato ker tle je pa zelo majhno število ljudi. Se pravi, manjše število ljudi si bo to razdelali, seveda večja bo nagrada z tega poola. Ker ta Infinity pool je neomejen, se pravi, dolgo časa ne bomo vseh držav razprodali, bo ta Infinity pool odprt. Univerzal pool ima omejitev 5 milijonov deležev in jih je trenutno v tem poolu 2 milijona, slaba 2 milijona, se pravi, tudi tukaj je omejitev, se pravi, zelo pomembno, da si izberete take države, ki imajo čim več deležev v univerzalnem poolu. Najbolj atraktiven je pa seveda dohodkovno ta leadership pool, kamor se treba kvalificirati, pa bom pa na koncu povedal, kaj je za to potrebno narediti. Tukaj so zdaj še dve države, dva primera, Beijing v Kitajskem pa Mehika, na kakšen način lahko to izvedete, se pravi, Beijing je sicer itak prodan, ampak samo da imate eno predstavo, se pravi, lahko s paketom za julija imate 2 deleža v Beijingu, ali pa če kupite paket za 500, ker ta država je bila 500, pa en delež v Beijingu. Se pravi, za paketom za julija lahko si izberete katerokoli državo, se pravi, tisto za julija, tisto za 500, za 250 pa 125. Upam, da je to razumljivo. Če ni, se nič ne sekirite, to je čisto osnovna informacija, pa se potem z vsakmu individualno dobimo in v back officeu pokažemo čisto točno, kako to izgleda. Aha, zdaj ne bom še enkrat ponavljal Kalifornija, ki se je že tam po nesreč nalimala tam gor. Ok, to je okrog tega našega projekta The View. Mogoče vam sam povem še 2-3 stavka glede eventa, ki smo ga imeli zdaj. Se pravi, prejšnjo nedeljo, oziroma to nedeljo, ki zdaj imam, smo imeli kot rečeno 4. obletnico in na tej 4. obletnici je bil tudi beta launch. Se pravi, kaj to pomeni? To pomeni, da se produkt že dal na trg in bo letos dodano prvih 250 kontentov, niti ne vem, kako se reče po slovensko, se pravi, prvih 250 vsebin, ki bojo ljudje lahko začeli uporabljati, in firma se je odločila, da prvo leto bo to brezplačno. Se pravi, zato malo navadimo trg, da se ljudje pripravijo, da se malo spoprijateljijo s to novo tehnologijo, da dobijo prve izkušnje, da se navdušijo, je prvo leto stvari ne bojo plačljive, saj načeloma ne. Zdaj, če bi prišlo do kakšnih večjih sprememb, pa načeloma je prvo leto free of charge. Se pravi, v naslednjih 12 mesecih bojo iz tedna v teden, iz meseca v mesec dodajali te nove vsebine, kaj se bo dalo vsaj videti na tej platformi. Cilj je, da bi bilo vsaj 250 različnih stvari za pogledati in 5. obletnici, se pravi februarja, drugo leto bo pa šlo to v komercialno rabo oziroma official launch, se pravi uradni launch. Se pravi, drugega leta naprej je pa vsa zadeva, kot sem vam tukaj pokazal, plačljiva, kar pomeni tudi za tiste, ki se odločijo za članstvo, tudi že prvi turnover, se pravi že prvi denar v vašem žepu. Ok, zdaj seveda se lahko odločite, da ste samo stranka, mislim samo, vsak je seveda dobrodošel, ne rečete, ok, vidim, da je to mega trend, lahko se še malo pogooglate, lahko malo povem še kaj, kjere stvari si pogledajte. Lahko vprašate prijatelje, ki so vam dali tale posnetek, da vam dajo še kakšne dodatne materiale in si zagotovite članstvo čim prej, kot je mogoče. Zakaj pravim čim prej, kot je mogoče? Zato, ker ljudje dostikrat rečejo, ja, jaz bom, ko bo tega več, ko bo pa ne vem 1000 storitev, pa 2000 storitev, pa kom to se lahko probal, se bom pa odločil. Se pravi, ta pol se zna zgoditi, da te zamudili ta pol, ker smo do zdaj
prodali, kot sem rekel, 1/3 vseh držav in cilj podjetja je, da bo večino držav prodala pred uradnim launchem, se pravi, preden bo sploh v komercialni rabi, tako da pravi trenutek je zdaj. Ker zdaj so take države, ki so zanimive, ker jasno ljudje najprej razgrabijo tiste države, ki imajo velik potencial. Se pravi, to čakanje, da boste potem naredili čez pol leta, oziroma ko bo, kot pravijo ljudje, bolj otipljivo, je seveda lahko za vas finančno škodljivo. Druga možnost pa je seveda, da ste naš sodelavec, kar je naše absolutno priporočilo, ker to pomogoče takošnji denarni tok. Se pravi, takoj lahko nekaj zaslužite. Na kakšen način in kako? V bistvu, če hoče biti pa sodelavec, je pa potrebno doplačilo enkrat na leto 30,50 €. Se pravi, na ta način dobite svoj back office, kjer imate svojo lastno spletno trgovino, kjer so te produkti, ki sem vam jih opisal, danes smo sicer obdelali samo enega, in kjer bodo tudi vsi produkti, ki bodo še prihajali. Se pravi, firma v prihodnosti vedno gleda na trgu, kaj je novega, kakšni so trendi, kaj je zanimivo, kaj bi lahko potencialno sodelavcem našega podjetja največ prineslo, največ dobrobiti, in bo s časom dodajalo nove in nove produkte. Imate na voljo vse obračune, vsak ponedeljek imamo provizijo, imate praktično za vse poskrbljeno, ni vam potrebno odkrivati, kaj bi zdaj prodajali, pa izdelkov uvažati iz Kitajske, ali pa zdaj razmišljati, kaj je zdaj kreativnega na trgu, se spomniti. Najbolj enostavno je pač sodelovati z nekom, ki že te stvari ima vse postavljene, in vse, kar je naše delo, je tole, kar zdaj jaz pravzaprav počnem. Se pravi, delimo informacijo, zelo enostavno. Se pravi, to je moje delo. Tukaj se pogovarjam z vami, prijazno se vam smehljam in širim informacije z vami. Se pravi, na ta način delamo priporočilni marketing. In zakaj sem jaz toliko navdušen nad tem poslom? Zaradi tega, ker je to posel, ki itak vsi počnemo celo življenje. Se pravi, vsi delamo reklamo celo življenje ali pa antireklamo, karkoli. Se pravi, tisti trenutek, ko odpremo usta, ko se z nekom pogovarjamo o čemarkoli, v bistvu delamo reklamo. Samo s to veliko razliko, da ste pa nas odlično plačani za to, da delate reklamo za Success Factory oziroma za naše produkte. Zdaj, če delate reklamo, seveda ste tudi odlično nagrajeni. Bom šel na hitro čez tele naše provizije, se pravi 5 do 10% je vašega osebnega priporočila. Od 5 do 10%. Se pravi, odvisno od produkta, pa odvisno tudi od promocije. Konkretno za View je ta mesec provizija 7% pa pol. Se pravi, ravno v mestu, ki med tema dvema ciframa. Samo ta mesec. Drugače je sicer provizija za View od osebnega priporočila 5%. Potem imate 5 do 10%, spet odvisno od produkta, imate od strukture. Ljudje rečejo, vse ne 3-4 priporočila bom dal, ampak strukture pa ne bi delal. V bistvu tisti moment, ko daste 3-4-5 priporočil, v bistvu že delate tudi strukturo. Zato, ker imamo zelo enostaven binarni sistem, vidite tukaj leva in desna, se pravi, gradite 2 prodajna tima, 2 prodajne ekipe, in enkrat na teden podjetje pogleda, koliko je bilo prometa v enem prodajnem timu, koliko je bilo prometa v drugem prodajnem timu, in dobite od 5 do 10% prometa provizije od skupine, ki je naredila manjši promet, od šibkejše noge, mi temu rečemo. Potem imamo še leadership bonus, se pravi, ko napredujete, ko imate večji tim, seveda se potem tudi vaše prioritete malo spremenijo. Potem je naše delo predvsem to, da pomagamo drugim ljudem, na njihovi poti napredujejo po karierni lestvici. In če se odločite, da boste nekaj konkretnega naredili, vidite tle tudi krasne materialne nagrade, ki so namenjene tistem, ki pač naredijo neke konkretne korake. Prvi tak karierni rank mednarodni je Topaz, in potem naprej Safir, se pravi žlahtni kamni. Tukaj bi rad povedal 2 stvari. Ena stvar je, podjetje, kot sem rekel, staro 4 leta uradno, v Evropi praktično nismo naredili še nič. Se pravi, 80% vse strukture, ki je v podjetju Success Factory, je na Bližnjem vzhodu, Latinska Amerika, Mehika,
Rusija in neki v Afriki. Praktično v Evropi se je začelo dogajati pred enim letom, neka struktura je zdaj v Španiji, v Avstriji je zdaj en lider, ki orje na veliko, v Belgiji se zdaj nekaj počasi premika, ampak tukaj nas čaka milijardni trg, oziroma 500 milijonski trg in je narejeno še popolnoma nič. Tudi v Sloveniji smo praktično zdaj postavili neke temelje, zato da imamo webinarje v slovenščini, da imamo materijale v slovenščini. V Sloveniji sva jaz pa Boris, ki tukaj tle en pod mano, pod Marijo odspod, sva Emeralda, poleg tega v Sloveniji še Andreja Rubi in to so praktično vsi karierni renki v Sloveniji. Se pravi, če ste kdaj razmišljali, joj, ko bilo fino, da bi enkrat prvi pri stvari, ne? Se pravi, da bi bil na začetku pri stvari, potem ste zdaj na pravem mestu, v pravem trenutku s pravimi ljudmi. Se pravi, ste na samem začetku, ker v Sloveniji nismo naredili še nič. To je ena stvar. Druga stvar, ki bi rad tukaj izpostavil, je to, da v bistvu promet, ki je potreben za to, da pride do takih kariernih nivojev, sicer te vzpod piše, pa vsaker piše, kakšen promet je potreben. To, kar prvič vidite, tudi jaz sem bil tak, sem prvič videl, sem rekel, to, kar spust, to je za une, ki so začeli, ki so velike žvine, ki so velike glave, tega jaz nam nikoli dosegel. Potem sem začel delati, se je pojavil prvi promet, potem sem začel te cifre gledati in sem gotov, da praktično je to dosegljivo za vsakogar. In zdaj se nam to potrjuje na vsakem eventu. Zdaj smo imeli jasno tudi nagrajevanja na temu digitalnemu Dubaju. Jaz sem Andrejo včeraj prosil, a mi lahko poveš, koliko je bilo teh rankov na zadnjem eventu, je rekla, ne morem prešteti, ker je toliko, nimam časa. Se pravi, jaz tudi tega nisem preštel, ampak mislim, da je bilo teh rankov, se pravi, v zadnjem kvartalu, od zadnjega eventu do naslednjega okrog 400 do 500. Se pravi, od 400 do 500 ljudi je že dosegel nek konkretni rank, od enega eventa do drugega. Se pravi, take evente imamo vsake 3-4 mesece ali pa 5, v kar pride in na vsakem eventu je 200, 300, 400, 500 novih ljudi, ki jim je Success Factory spremenil življenje. Se spomnite, sem rekel na začetku, da bo podjetje največje podjetje v direktni prodaji na svetu. Se pravi, danes nas je 700 tisoč in pri 700 tisočih je 300-400 ljudi vsake 3-4 mesece doseže zelo konkretne cifre. Pomislite, koliko bo teh nagrad, pomislite, koliko bo Mercedesov, pa zlatih ur, pa križaren, ker nas bo 3 milijone, ali pa ker nas bo 13 milijonov, ali pa 20 milijonov. Ne? Ok. Da si zdaj slajd ustavil, očitno PowerPoint hoče, da še nekaj povem o tem. Ja, verjetno se zdaj sprašujete, a sem jaz zdaj prava oseba, a je to zdaj veliko dela, a je to zdaj malo dela. Dajmo tle pogledati si en primer. Se pravi, en zelo pomemben stopnička, ker se praktično na 3/4 poti v finančno neodvisnost je karierni rank diamant. Bom tole malo razložil, da boste videli, koliko je lahko in koliko je dosegljivo. To gre malo podkrepim, to, kar sem ravnokar izjavil. Se pravi, tukaj imate gor napisano, kakšen promet je potreben za to, da ste diamant v našem podjetju. Sta dve možnosti, lahko to dosežete na mesečni ravni, morate 200 tisoč imeti prometa na mesečni ravni ali pa na letni 600 tisoč. Se pravi, 600 tisoč pomeni to v pikah, ker je to v pikah izračunan. Če to vzamete, da povprečna stranka, povprečna sodelavec naredi 1000 pik prometa, to je v tem mesecu 1500 evrov, je to 600 strank. Kot rekel, 600 strank. Ampak, to je skupni promet, ki ga naredite z vašim timom. Se pravi, to ni zdaj promet, ki ste ga naredili vi sami. Zdaj pa povejte, a poznate 5 ljudi, ki si želijo dodaten zaslužek ali pa pasiven prihodek? Pozna do koga? Marija pozna koga, sigurno. Ja. Se pravi, dejansko res živimo v času, vidite, kako se ne izrazim. Lud, crazy, pomen. Se pravi, ljudi blazno skrbi, kaj bo jutri. Ljudi skrbi, kako bojo plačevali kredite. Ljudi skrbi, ne vem, ko si bojo drug mesec bencina točili. Danes oziroma včeraj so vsi stali tle na Hrvaškem v kolonah na pumpi. Kaj je to reš problem? Ne vem, da je bilo v Sloveniji isto.
A to reši problem, da zdaj poln tank natankaš pa 4 evre pa šparaš? Ja, mogoče ga reši zdaj ne 2 ure reši problem. Sprav dejansko podjetje Success Factory omogoča vsako, da lahko dela od doma, brez tveganja, v pozitivnem okolju, z orodji, ki mu absolutno lahko omogoča totalno spremembo v njegovem življenju. Se pravi, vsak od nas pozna 5 ljudi, ki išče spremembo. Vse tisto, kar je potrebno, je to, da ljudem približamo to seveda na tak način, da bo videli to priložnost tudi za njih. Se pravi, teh 5 ljudi naučite isto in teh 5 ljudi naučimo isto in kad 3-krat to ponovite, se pravi 3-krat zacikle ta korak, sem ga ravno kar razložil, je v skupini 625 ljudi in vi ste diamant, vam reče, diamant pošlja vas na takle križarjenje, ne dobite še jahte, dobite taklo križarjenje za 2 osebe in to je, kot sem rekel, na 3/4 poti v svobodo. Zakaj pravim na 3/4 poti? Je zato, ker v bistvu lepota affiliate marketinga je to v bistvu, da drugim ljudem pomagate, da dosežejo isti karierni rank. Se pravi, moja osebna vizija, moj oseben cilj je, da vsaj 6 ljudem pomagam v svoji strukturi, da dosežejo ta nivo. Se pravi, to je moje osebno poslanstvo. Zdaj 2 sta na dobri poti, da bodo to naredili letos, ki sem jih že prej omenjena, Boris pa Andreja, za 4 je še odprto mesto. Čakam, kdo je tisti, ki bo pokazal pravi učljiv odnos in neko minimalno delovno etiko, ki je za to potrebna. Se pravi, po našem marketing planu ste lahko naslednji karierni nivo, se pravi Blue Diamond in naprej, tako da 2 osebam pomagate, da so diamanti. In zato jaz obožujem ta naš posel, zato ker je za razliko od služb, kjer je komovčarstvo, kjer je izrin tega, da boš hočeš ti gor prijeti, je koncept, je misija, je pristop v affiliate marketingu popolnoma drugačen. Se pravi, samo s tem, da pomagate drugim ljudem, da napredujete tudi sami. Robert Kiyosaki, verjetno ste brali od njega, če še niste, vam toplo priporočam. Jaz na žalost tega, ker sem pustil službo, da bom freelancer, tega pri 25 letih nisem naredil, ker sem imel druge zglede, neke hitre zaslužke in takrat tega nisem prebral in sem kot rečeno milijonkrat pogrnil. Preberite si te 2 knjige njegove, ker v bistvu učijo o osnovni finančni pismenosti, se pravi, govori te 2 knjige o stvareh, ki nas v šoli niso naučili. In Kiyosaki med drugim v svojih knjigah poudarja, da najbogatejši ljudje na svetu gradijo mreže, ostali iščejo službe. Čisto za sam konc, prej sem se v šali, ali pa mogoče tudi zares, pošalil, da bomo naredili virtualni posnetek naših poslovnih prostorov v Amsterdamu. Jaz upam, da ni bilo v šali, da je to čim prej naredili. Tukaj so še za konc še eni posnetki, začel sem z ljudmi, tudi končal bom z ljudmi. Kot rečeno, novembra sem imela z Andrejo priliko, da sva šla pogledati na sedež. Ravno pred parimi meseci je bila otvoritev in ko sva prišla k Kesanu, med drugim povedala tudi, da že kupujejo nove poslovne prostore, ker je spet zmanjkalo prostora. Se pravi, podjetje se zelo hitro širi, zelo veliki ekspanziji. Tukaj smo slikani z vodstvom podjetja, na desni strani je pa gostiteljica najina, pri kateri sva bila gosta brezplačno 4 dni, pri Andreji Cimbali, ki je najuspešnejša dama, ne samo v našem podjetju, ampak sploh na celem svetu v industriji direktne prodaje. Poglejte si na spletni strani Business from Home, koliko je njen mesečni dohodek. Ne bom tega tle na glas povedal, da se ne boste, kot Boris reče, vedno prestrašili velikih cifer. Kaj sem se naučil od Andreje Cimbale? Je v bistvu, da je taka kot jaz, da je v bistvu taka kot Marija, da je v bistvu taka kot Boris, da je v bistvu taka kot Ljubica. Lihko ima eno glavo, 2 roke, 2 noge, lihko gre v 11 spat, zjutraj vstane, dela, se pravi, ničema ni popolnoma drugačna. In jaz imam, tako kot ona, globoko vero v to, da v dobro v ljudeh in verjamem, da vsak od nas je ta plamenček, o katerem sem vam prej govoril. Samo dajte sami se priliko,
da ste v pravem okolju in da ta pramen razplenti v vas. Hvala za vašo pozornost in se vidimo individualno na Zoomu lahko, če ste želeli še karkoli pogovoriti oziroma dobiti kakšna dodatna pojasnila.